za besedo. Jaz se bom potrudil biti kratek, pa ne zato, ker ne bi bilo zadosti zalog, ampak zato, da bo čim bolj jasen. No, kot je tudi državni sekretar omenil, v včerajšnjih ali pa preteklih dnevih se je kar malo v skladišču bolj zadihalo zato, ker smo dobili določene količine materijalov, ki jih seveda razdeljujemo na osnovi razdelilnika, ki ga pripravlja Ministrstvo za zdravje, za vse tiste inštitucije, ki jih oni pokrivajo, pomeni bolnišnice, zdravstvene domove, domove starejših občanov, lekarne in tudi zobozdravstvene ordinacije. To je seveda prva prioriteta in tukaj ni nobene debate. Druga prioriteta oziroma dogovor med nami in Ministrstvom zdravje je pa tak, da 30% zalog imamo tudi za pokrivanje ostalih potreb. To so pa potrebe, ki smo jih zbirali že dva nazaj, preko občin za inštitucije, kot so ključna infrastruktura, pogrebne dejavnosti, taksisti, da ne naštevam varnostne službe, zapori, vse tisto, kar seveda tudi potrebuje določena zaščitna sredstva. No, za ta namen, da imamo, bom rekel, lažje delo ali pa da jim tudi njim olajšamo pripravo teh stvari, smo pripravili usmeritve za to opremo in sicer usmeritve, ki so jih pripravili NIJZ skupaj z MZ-jem, skupaj z UKC-jem in pa seveda nekaj drugih strokovnjakov. To smo distribuirali do občin in seveda pričakujemo, da se bo teh usmeritev držali, ker vsak na vsakem mestu pa res ne rabi zaščitno opremo. Še manj pa tako omenjene najbolj potrebne dvojke ali trojke, ki jih potrebuje zdravstvo. No, če se dotakne malo številk, ki vas seveda zanimajo, kot je državni sekretar Cantarutti omenil, zaradi teh dobav, ki je kar nekaj bilo v zadnjih dnevih, imamo stanje trenutno takšno. Zaščitni kombinezoni, tako lahki kot tisti težji, vse skupaj dobrih 7500, maske, tiste, ki so res za zdravstvo potrebne, FFP3, odnosno ekvivalent temu N95, 26000, dobrih 26000, zaščitne maske kirurške 790000, je zaščitna maska kirurška IIR, ki je tudi v redu maska, je 100000 dobrih in pa seveda še rukavice. Rukavic, nikoli nismo imeli težav z rukavicami in tudi trenutno ni težav. V obojih skupaj tako nitrilnih kot lateks imamo 7700000, tako da računamo, da bomo nekako, če bodo seveda poraba takšna, kot je bila v preteklem tednu, zdržali vsaj en teden se s temi zalogami, tako da bomo tudi danes, smo že pripravili, razdelili tistih ne 30%, ampak enih 10 ali pa še manj, po izračunu na regije oziroma na občine za tiste skupine, ki sem jih prej nekako par njih navedel. Tukaj moram seveda pohvaliti tudi pomoč zunanjih ali pa bom rekel drugih inštitucij za pomoč pri delitvi teh opreme in pri razvozu te opreme za tiste, ki seveda ne morejo priti v skladišče po njo. Nam je tudi FURS ponudil 100 njihovih delavcev tudi za transportnimi sredstvi, tako da seveda se poslužujemo tudi teh načinov transporta in jaz sem prepričan, da vse tisto, kar dobimo kot nalogo, da jo izvršimo 100% in sem prepričan, da jo bomo tudi v bodoče. Hvala lepa. Ej, ti posluši, Srečko, še stan. Hvala lepa. V Italiji dobivajo na dom po pošti po dve maski, ne? Jaz čakam zdaj te maske na dom. Lepo zdrav. In pričakujem, da boste 4 milijone mask porazdelili po pošti. To so naša novinarska vprašanja.